Prvo sredo v februarju je ob 18. uri v Veliki galeriji Doma kulture v Slovenskih Konjicah potekala čajanka z gostom Mihom Mazinijem. Slovenski pisatelj, kolumnist, scenarist, režiser in računalnikar je izdal poleg literarnih del tudi 9 računalniških priročnikov. Med njegova prozna dela se šteje 22 objavljenih literarnih knjig, ki so prevedene v 10 jezikov. Je dobitnik številnih nagrad, med najbolj znanimi so Kresnik, ameriška nagrada Pushcart in še mnoge druge. Podpisan je kot avtor scenarijev za 2 nagrajena celovečerna filma in režiser 5 kratkih filmov. Končal je podiplomski študij scenaristike v Angliji. V Ljubljani je pridobil doktorat znanosti po programu Antropologija vsakdanjega življenja. Žirija je za lansko Kresnikovo nagrado izbrala njegov roman z naslovom Otroštvo. Otroštvo je avtobiografski roman v izmišljenih zgodbah, kakor ste tudi sami zapisali v uvodnem delu. Že tukaj se izraža neko nasprotje med resničnostjo in pa fiktivnim svetom. Kako naj si bralci razlagamo te uvodne besede? Če ste knjigo kupili, kakor želite. Če la pa sposojena v knjižnici, ne, zdaj. To je malo težko, mislim, koncept je pisno lahko razložiti, nisem ga pa dejansko še nikoli srečal do zdaj. Ne. In potem, če se človek nekaj spomne, kar še ni nikoli v življenju videl, ne, pa tudi Google nič ne najde, sta samo dve možnosti. Ali da je to odlično idejo ali pa kretenizem totalni. Tako da, v bistvu je tako, ne. Zdaj, jaz bi lahko šel, saj sem pa še samo to malo branja teh raznih spominov, sploh slovenskih avtorjev, kot to oni delajo. In potem naštevajo se mi v mladosti zgolj to, pa to, pa to, kar je zna biti čisto zanimivo, ali pa tudi ne. In jaz tega nisem hotel. Jaz sem hotel neke ključne dogodke mojega otroštva se v bistvu spomniti in potem, ko sem se jih spomnil, sem hotel okoli njih napisati zgodbo. Ker je pa totalno izmišljeno, v večini primerov je res totalno izmišljeno, neki prizori so resnični, ampak neke zgodbe so pa totalno izmišljene. No. Ne vem, no, ti neka zgodba, ko se ta deček upre stari mami in ta je nastala točno tako, da sem, mislim, jaz sem v bistvu sestavil seznam, tako listek, prvi listek, ko za v trgovino. In sem gor napisal, katere stvari bi se mogel spomniti. Pa se jih ne spomnim. To je bil štos. Ena od teh postavk gor na listu je tudi, kdaj sem se in kako sem se prvič uprl stari mami. Ker da sem se uprl, je jasno, ne? Ker drugače bi bil že ali mrtev ali pa psihiatrično zaprt na oddelku. Tako da, in se nisem spomnil, ne? Ampak ta seznam je obstajal in jaz sem ga žvečil kar nekaj let, ne? Tako počasi. Pa zdaj problem, zdaj, če se vi prvič je itak problem spomina, ker spomini so zmeraj, spomnite se zmeraj iz sedanje situacije. Depresivni ljudje nimajo lepih spominov. Tako kot veseli ljudje pa nimajo depresivnih. Zmeraj greste iz realne situacije. Najlepši iz trenutnega stanja se vi spominjate. Ne si predstavljati spomin, zdaj pa to ko nekaj na disku, pa jaz pozamem, pa si zavrtim film. To ni tako, to vi konstruirate, zmeraj. In en najlepši poskus, ki so ga naredili na tem področju, je, da so ljudem dali pisati svoje življenjske zgodbe in polovica je bila kontrolna, polovici so pa rekli, prej so začeli pisati, joj, zmanjkalo nam je formularjev, a greste lahko fotokopirati formular za svojo življenjsko zgodbo. In te ljudje so šli na hodnik, tam je bil fotokopirci in so si sfotokopirali prazen formular, prej so začeli pisati. In polovici od teh so potaknili bankovce za $1 na tla. Te ljudje so šli, se pravi, aha, vstali so, šli so ven, fotokopirati, najeli so dolar, pospravili so dolar, sfotokopirali so obrazec, usedli so si in napisali so svojo življenjsko zgodbo. No in teh so najeli dolar, so bili življenjske zgodbe vesele, optimistične, zmagali smo na koncu, super nam je in tako naprej. Kar pomeni, da tega se je treba zavedati, kadar se greste spominjati, namenoma karkoli. To je prva stvar. Druga stvar, ki je pa zelo povezana s kulturo, to vam pa govorim kot antropolog, ne. Slovenci smo sprogramirani, se težko kaj slabega o starših spomnimo. Okay? A je kdo bral, naši možgani nam pa zmeraj ustrežejo. Brali ste Cankarjevo skodelico kave, ste brali?
Zakaj se grete? Enkrat, bilo je leta nazaj v Turinu, ob 3 zjutraj, klepetali smo že vsaj 6-7 ur s top evropskimi scenaristi in če imate vi vrhunske mojstre obrti, začnete zgodbe, vsi tak, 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 tak se nadaljujejo. Stavke začenate in oni nadaljujejo, super je. Pa pa je en rekel, dajte zdaj, dajmo povedati od svojega naroda najbolj znano zgodbo, ki v šoli nadrmate totalno. Zdaj, če ok, skodelica kave. In potem top evropskim scenaristom ne znam razložiti, za kva se tam gre. In tudi vi mi ne znate razložiti, vam jaz kar povedam, za kva se tam gre. Ampak samo en del, ne bom za to razlagal, ampak sam en del bi pa rad razložil del v spominu. Cankar je faliral na Dunaju, tam je 15 let ali koliko, ko je pa končil faliral in pobegnil, ker tam je stanoval za ston, ki je obljubljal oni lasnici, da se bo poročil s četko, pa se ni. In se vrne nazaj k mami, skrat kako faliral študent. Ne? In potem se kaj zgodi? No, dajmo, no? A se spomnite iz šole, kaj se zgodi? No, kaj se zgodi? Slave vole je bil. Je bil, mama pa tudi predvidevamo, ne? Mislim, da če se vam, vam pojavil otrok po 15 letih ničesar, verjetno ne bi dobre volje. Ampak dobro, tega Cankar ne napiše. Ampak kaj se potem zgodi, ne? Noč je, mislim, spat grejo in potem Cankar sliš mamo jokat, ne? Ampak ko se pozali na ta stavk, ne? Tam je kuhinja, pa hodnik, pa njegova soba. In skozi pri... In mama je šla iz svoje sobe skozi kuhinjo na hodnik, priprla vrata v divanove sobe in jokala v razpor kot vrata. Ha. Ja, zanimivo, ne? Zakaj ni jokala v svoji sobi? Tako, ne? In Cankar se tega ni mogel spomniti, nisem mogel spomniti. Je pa reagiral kot normalen človek, ona mu šla nabijati slabo vest, on je pa pojel, kao mi un, ne, zato da jo odžene, ne. In potem, ko mu pa ona prinesel, jo pa skensla, valjda. In to je psihološka vojna. To je spomin na psihološko vojno, ko se je pa Cankarjev možgani mu niso dovolili, da se spomne. Ker jim tabu spominjajo česar koli slabega v materi. Skratka, in kak stvari morate pri spominjanju vejati? In najhujša je pa ta, ne, prvih pet let, če se greste spominjati prvih pet let, hipokampus ni še tako del tvor spomine, v možganih ni še tako razvit, ni še odrasno razvit. Kar pomeni, da se ne bote zapomnili razumsko, ampak se bote zapomnili občutke, atmosfere, zapomnili se bote položaj in reakcije svojega telesa v resnici. In edin način, da se jih spomnite, je, da se jih spomnite dobesedno skozi telo. Zdaj vi to vkul nekaj kimate. Jaz bi tudi to kimal nekaj let nazaj, ampak... Nekaj teorija, nekaj pa praksa. Ok. Ok, bom jaz to v praksu šel. A se vidiš še živa, kaj je zdravo? A lahko ponudim čaj? To je vse res, ne malo. Ok. Po mojem bom končan s tem odgovorom, gremo lahko da. Ok. Skratka. Konkretno, jaz sem tam imel listek iz prvih pet let, kaj bi se načelo lahko mogu spomeni ali pa bi se lahko spomen, pa nisem vedel. Ne. Mi bila pa te stvari, ki pa zdaj povedal, so bili pa jasne. In tudi to, da je to v bistvu spominjanje prvih let je delo s telesom v principu. In da je to, se poročujem, da vam težka je. Bom zdaj razložil takoj. Ok, in zdaj ena postavka je bila ta, ko sem se jaz poprl v stari mami. Ne. In jaz zdaj to razmišljam. In potem delam s tem tako, to bo zmena tako vsega. Dvakrat na dan so naši možgani v posebnem stanju, ki se mu reče hipnagogično stanje. To je stanje, ki se razum umika, ampak je še toliko tam, da čist natrapamo, nezavedni deli pa grejo po konc. Ne? In to je trenutek, ko zaspimo. In to so ljudje tisočletja že uporabljali za ključno vprašanje v življenju. Res, res, v Delfiju je točno tako zgledati prenočišče. Dal so vam, tam so neki plini iz zemlje lezali, zato da ste bili umotični in ste bili v stanju med spanjem in budnostjo in potem ste zastavili vprašanje, kaj vas zanima. In to se dela normalno, to je pač delo s hipnagogičnim stanjem možganov
vi si zastavljate vprašanje, kot odete v spanje. Ne? Zastavljate si vprašanje in potem to ponavljate kakšen teden in probate si predstavljati najbolj živo okoli tega vprašanja situacijo ali kaj. In potem se zbudite z odgovorom. To je en kup ljudi, od Tomaža Akvinskega je to uporabljal, Srbatol Drni. En kup ljudi je to uporabljal, jaz sem to odkril že komulc, no, dejansko čisto samo. To je normalno stanje, to je meni resno uporabljal. Ajmo roke gore. Ko da sem Mišo Kovač, ručice gore! Zapisati nekaj, ja. Ja, ja. In je zopr, če vas zjutraj zbudi budilka, tako je plavite preveč po konci, spajne, če se tako zbudi. Ok, eni. In jaz zdaj začnem s tem, kako sem se jaz to prvi stari mal. Zdaj, tisti deli, tisti možganski sistemi nimajo dostopa do besed. Ponavad bote ali neko občutek dobil, ali neko sliko, ali kot odgovor. Ali pa nekaj se bo zgodilo v telesu. Dobro, jaz to sprašujem, jaz to sprašujem, potem pa opazim na kickboksu, da jaz posekam in se nič ne zgodi. Živim s parim partner, gleda, čakam mi ga, kaj pa je bilo to? Ker načelo, če gremo v vaše, pa 100 kilo, pa desetletja to treniram, bi mogli vsekati, ne, v principu. In se nič ne zgodi. In to traja mi 2 meseca sajne. Uj, tam pride on mojster, on pod mojster, pa vsi gledajo. Vse je perfekt, zgibam, ampak nič nobene moči ni. Samo desna noga, leva dela normalno. In to traja res 2 meseca. In potem se enkrat zjutraj zbudim, brcno sem staro. In potem noga spet začne delati pri kickboksu. Ne denadom, ampak tako, en mesec, da je prišla do stare moči. In da si. In to delo je dejansko zelo nevarno, to spominjene, zato ker telo je frkano. Pri eno vprašanje mi je šel pritisk, tako da so mi šokol zdravili totalno, da se spomnil in zginil. Z eno vprašanje sem hotel operirati na glasilkah, da se spomnil, so zginili v nevozički in tako naprej. Ni izni. To, če ste član društva slovenskih pisateljev, morate na vsakem večeru povejati, da ni lahko. Ok, zdaj mi mislite budala, kaj nam ta prepoveduje. Ok, ampak ok. In potem pa, ok, potem pa jaz imel nek odgovor, ne. Pof, uprl se stari mami, tako da sem bil mulc, meni se to ni imel nek udar, in uprl se pa pobegnil. In tako sem imel to, kar sem jaz pojmenoval po resnico. Ampak to v bistvu se mi zdel, da nobenega ne zanima. In zato sem vse te občutke, krivde, pa tesnove, prej pa vsega tega, sem vzel in sem napisal zgodbo okoli tega. Imenuje se nek, po nekom ptiču, nek progasto repi kljunjačko. In tam not je točno vas upor od tega otroka, stari mami, ni pa ne prcen, ni česar ni, ampak je zgodba, ki je absolutno samostojna in absolutno pove točno one občutke, ki se jih jaz pomoč. Program so soustvarjali dijaki gimnazije Slovenske Konjice, Sara Beznšek in Luka Skrlovnik sta vodila pogovor z Miho Mazinjem, Jakob Mlakar in David Vidmar pa sta z glasbenima točkama poskrbela za popestritev programa.